Mi smo ekipa iz Hodoša in danes smo se prišli družiti, zabavati in teči na super lumpi tek. Danes se bomo super imeli in super družili. Komaj čakamo, da začnemo. Ko se prebuja v zraku, nekaj se zgodilo bo. Zvezde so prižgane v mraku, pravo pot nam kaže. Dobro jutro, mi smo ready, čakamo vas na ogrevanju. Liga Slovenija za na štart Ljubljanskega maratona. Srečno tekači! Se glasne je pol.